No, Veselnik je prvo vozilo iz družine Renault, ki je opremljeno s preprostim hibridnim sistemom. Sistem Hybrid Assist, združen z motorjem Energy DC-110 v kombinaciji s šeststopenjskim ročnim menjalnikom. Električni motor pri zagonu pomaga motorju z notranjim izgorevanjem. Pospeševanje je bolj živahno in navor pri majhnem številu vrtljajev motorja je večji. Avtonomna baterija se napolni med upočasnjevanjem in zaviranjem. Sistem Stop & Start omogoča več užitka v vožnje s hitrejšim in mehkejšim ponovnim zaganjanjem. Sistemom Hybrid Assist boste pri gorivu občutno prihranili.